Dobrodošli, pred nami je še ena sezona Cedovita Olimpija TV, z nami pa je tokrat igralec, ki smo ga v dresu zmajev že spremljali preteklo sezono. Gregor Glas, dobrodošel na vročem stolu Cedovita Olimpija TV. Hvala. Pozdravljen znova pred kamerami Cedovita Olimpija TV. Od podcasta dalje nisi bil več z nami. A si nas kaj pogrešal? Pa od začetka ne preveč, ampak lepo je spet biti nazaj. Tudi tebe lepo videti. Bova začela kar z enim takim lahkim vprašanjem. Kako si preživel poletje? Prvo sem se malo spočil, bil sem na dopustu, nekje en teden do 10 dni, pa sem kar hiter začel nazaj delati. Začel sem s treningi, z individualno pripravo. Tako da ja, po svetu sem poletje fizični in individualni pripravi in mislim, da sem lahko kar zadovoljen. Zdaj si eden izmed štirih igralcev, ki so tukaj ostali iz minule sezone. Kako si spremljal samo sestavo ekipe, nove okrepitve, novega trenerja? Pa mislim, da smo sestavili zelo lepo ekipo, tako da zaenkrat res zelo pozitivno gledam na vse skupaj. Mislim, da so to dobri in kvalitetni igralci, tako da komi čakam, no, da se zberemo. In ja, da predvsem na začetku naredimo to neko kemijo, ki nam bo pomagala v prihodnosti priti do dobrih rezultatov, dobrih tekem in ja, v lepem pričakovanju, no, na vse skupaj. Vstopamo v pripravljalno obdobje, danes je prvi dan, kaj pričakuješ od njega? Pa, kakor sem že rekel, no, da se s fanti čim bolj ujamemo. Tudi trenerski štab smo dokaj, mislim, skoraj v kompletu zamenjali, tako da čaka nas to obdobje, kjer se prilagajamo en na drugega, tako da upam, da to čim bolj tekoče, tudi brez poškod mine in ja, verjamem, da bomo vsi fanti komi čakali na začetek sezone in gremo v polnem naboju, no, tudi na začetek priprav. Vstopaš v tvojo drugo polno sezono s Cedevito Olimpijo. Kaj nas čaka v novi sezoni? Pa jaz mislim, da nas čaka zelo pozitivna sezona. Zdaj v ciljih jaz ne bom govoril, ampak verjamem, da z ekipo, s katero so sestavili oziroma smo, da bomo naredili nek lep rezultat v enem in v drugem tekmovanju. In rad bi, da tudi našo dvorano čim bolj napolnimo. Ključ do tega bo pa dobra priprava, dobri treningi, dobri rezultati, pa verjamem, da bojo tudi navijači pol radi nas prišli gledati. No, pa da zaključiva kar v slogu, omenil si navijače, imaš kakšno sporočilo za njih? Ja, zagotovo. Naj nas pridejo podpreti v čim večjem številu. Verjamem, da se to začne z nami, z našimi predstavami, tako da zdaj govorim za sebe, ampak verjamem, da v imenu vseh, da bomo dali vse od sebe na vsaki tekmi in poskušali igrati čim lepšo, atraktivno košarko in upam, da tudi naredimo čim lepše rezultate, no, v obeh tekmovanjih. Gregor, najlepša hvala, ker si se nam pridružil. Letos pa nas lahko res večkrat obiščeš. Prav? Ja, prav. Z meni.